hinein Sevita dann komm. Amen. Mir s vami. Spoštovani gospod škof, spoštovani birmanci in starši, lepo vas vse pozdravljam na današnji slovesni praznik, ko praznujemo zakrament svete Birme. Hvala vsem, ki ste prišli, samo opozarjam, da se res držimo vseh ukrepov, ki so predpisani, ko se pravi maske in razkužila, morajo biti v uporabi. Potem tamle stoli, nekaj jih je še ostalo, lahko vzamete in se posedete, če biste starejši, da boste lahko lepo preživeli današnjo slovesnost. Današnji lep dan praznujemo na tak način, da je čim bolj varno, predvsem pa, da se vsi dobro počutimo kot občinstvo združenih pred Gospodom. Zato na začetku te svete delitve res pripravimo svoje srca, da bomo vredno obhajali svete skrivnosti. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite za me Boga nebeškega očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje.
govorijo o moči Svetega Duha. Berilo iz apostolskih del. Ko je prišel binkoštni dan, so bili vsi bratje zbrani na istem kraju. Tedaj je nastal nenadoma z neba šum, podoben bližajočemu se silnemu viharju in je napolnil vso hišo, kjer so sedeli. Prikazali so se jim jeziki kakor plameni, ki so se porazdelili ter obstali nad slehernim pojenem. Vsi so bili napolnjeni svetim duhom in so začeli govoriti v drugih jezikih, kakor jim je dajal duh, da so govorili. Bili pa so v Jeruzalemu Judje, izmed vsakega naroda pod nebom Boga boječi možje. Ko je nastal ta glas, se je zbrala množica in se zavzela, ker jih je vsak slišal govoriti v svojem jeziku. Tedaj je ostal Peter z enajsterimi. Povzdignil svoj glas in jih nagovoril. Judje in vsi vi, ki prebivate v Jeruzalemu, to vam bodi znano in poslušajte moje besede. Jezusa Nazarečana, ki ga je Bog pred vami spričal z močmi in čudeži in znamenji, ki jih je po njem storil med vami, kakor sami veste. Njega, izdanega po določenem sklepu in Božji previdnosti, ste po rokah krivičnikov pribili na križ in umorili. Tega Jezusa je Bog obudil, čemur smo mi vsi priče. Z Božjo desnico torej povišan in ko je prejel od očeta obljubo Svetega Duha, je tega izlil, kakor vidite in slišite. Poslušali smo Božjo besedo. Neveško kraljestvo je podobno hišnemu gospodarju, ki je šel zgodaj zjutraj najel delavce za svoj vinograd. Z delavci se je pogodil za en denar na dan in jih je poslal v svoj vinograd. Okrog tretje ure je šel ven in videl druge na trgu postajati gazdega. Tudi tem je rekel, pojdite tudi vi v vinograd in kar je prav, vam bom dal. In so šli. Okrog šeste in okrog devete ure je spičel ven in storil prav tako. In ko je šel ven okrog enajste ure, je našel druge, ki so tam postajali in jim rekel. Zakaj postajate tukaj ves dan brez dela? Ker nas nihče ni najel, so mu dejali. Teda jim je rekel, pojdite tudi vi v vinograd. Od noč pa gospodar vinograda je rekel svojemu oskrbniku. Pokliči delavce in jim plačaj. Začni pri zadnjih in končaj pri prvih. Pristopili so torej tisti, ki so prišli okrog 11. ure in dobili vsak po en denar. Ko so prišli prvi, so mislili, da bodo dobili več. Vendar so tudi oni dobili vsak po en denar. In ko so to prejeli, so ga drnjali nad hišnim gospodarjem. Češ, ti zadnji so delali eno uro in si jih izenačil z nami, ki smo prenašali težo dneva in vročino. Odgovoril je eden iz ljudih. Prijatelj, ne delam ti krivice. Ali se nisi pobudil z menoj za en denar? Vzemi, kar je tvojega in pojdi. Hočemo tudi temu zadnjemu dati kakor tebi. Ali ne smije storiti svoje, kar hočem? Ali je tvoje oko hudobno, ker sem jaz dober? Tako bodo poslednji prvi in prvi poslednji.
To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Poštovani gospodžutnik Barnac, gospodžutnik Ivan, zapoljajem ovih pomoćnik. Drage birmanke, dragi birmanci, starši Božji, prav lepo pozdravljeni na ponedeljo, ki je v naši škofiji tudi nedelja svetiških kandidatov. In na to nedeljo se predvsem spomnimo teh velikih mož, kot je bil Baragan, kot je bil Volk, Starle, Majcen. In hkrati mislimo še na mnoge druge, ki so velik zved hrščanskega življenja. Ampak če bolj premislimo besedo, svetniški kandidati, kaj pravite, ali smo mi vsi? Vsak od nas je svetniški kandidat. Zato pravzaprav želimo, da bi prišlo nebesa. In tiste prej nebesa je svetnik in mi si to želimo. In dragi starši, ki ste danes pripeljali svoje otroke, včeraj in sinove, birni, se najbolj to najbolj želite v svojem srcu, da tudi po zakramentu svete birne odprete srce svojih otrok za delo svetega duha. Da bo sveti duh deloval njih, v njih molil in jih posvečeval. Da bodo postali sveti, da bodo prišli na nebesa. Hvala vam in vam čestitam, da ste držali besedo. Se spomnite, ko vas je župnik vprašal pri krstu vašega otroka, ali ste pripravljeni tega otroka vzgajati v veri, da bo poznal Jezusa in da bo živel kot kristjan. In takrat ste rekli, sem pripravljena, sem pripravljen. Danes pa zato dokazujete, da ste vzeli zares to besedo in vam čestitam. Čeprav bodo danes sami vaši sinovi hčere izrekli izpoved vere in se še predpovedali hudemu duhu, vas prosim, da še naprej budno spremljate življenje svojih otrok, da bodo hodili po poti vere, v prijateljstvu z Jezusom, da bodo izpolnjevali njegovo zapoved ljubezni do Boga in do bližnjega. Vem, da svojim otrokom želite najboljše, pa ne samo starši birmanci, ampak vsi starši. Vsaka mama in vsak oče si želi, da bi bil otrok zdrav in srečen, da bi se dobro učil, da bi izbral prave odločitve v življenju za svoj poklic, da bi se ustvaril srečno družino in imel pravo službo. Ampak to tudi mine. Pomislite, dragi starši, kaj si želite še več? To je vse potrebno, ampak imajte še eno misel pred seboj, da se želite za svoje otroke, da bodo prišli v nebesa. Da je že sedaj v življenju tako naravnate s svojim načinom življenja, svojim razmišljanjem in tudi vrednotami, da bodo vedno izbirali Božjo voljo, Jezusovo besedo in živeli po tej besedi. Kaj pravite, ali se splača za te drugega živeti, se truditi in se odločati v življenju, če ne zato, da bi to izpolnili in doživeli polno življenje v nebesih. In temu je namenjena tudi birma, da bi vam sveti duh pripomogel in vas spremljal na tej poti. In dragi Božji in Bodovce, ki so vas birmanci izbrali najbolj s razlogom, ne pa še tako mimo grede, ampak so najbolj premišljali, kdo pa bi bil lahko moj botr. Botr, od katerega bom nekaj dobil. Pa na mislim na tiste darove, ki bom ste moči dali v vrečki. Ampak darove, molitve, spremljanja, dar časa, da se boste z njimi pogovarjali, ko bodo na razpoti življenja. Verjamem, da od vas birmanci veliko pričakujejo. In prav je to. Vse so vas izbrali zato, ker ste kristjani. Ne more biti kdorkoli botar ali botarca, ampak samo tisti, ki živi kot kristjan, ki hodi redno v nedeljo sveti maši, ki prejema zakramente in ki moli. Da bo lahko birmanec videl, kako se to dela,
da lahko tiste stvari, ki jih je slišal pri verugu, postavljajo življenje in obvodu reče, a tako, tako se to naredi, tako se to živi. Zato je vaša odgovornost, drage botrce in botri, tudi velika. In skupaj z birmanci prosite Svetega Duha, da vam na tem potu pomaga. In vsi ostali molimo za vas. Vsi, ki se danes v tej birmi, lahko spomnimo tudi svoje birme. Pomislite, brati in sestre, na birmovalca, ki vam je podelil zakrament, na svojega botra, botrca, na svoje starše in na dogodke, ki so bili prisotni, ki so se dogajali v času vaše birme. Pomislite, kako ste sprejeli darove Svetega Duha in obljubljali, da jih boste uporabljali. Danes lahko pomislimo in preverimo, kako je z uporabo teh darov Svetega Duha. Ali jih res uporabljamo? Gospod deluje v nas in se nastanemo na Gospoda, ali pa smo jih mogoče kar nekam pozabili, pustili še neuporabljene, mogoče celo zapakirane od birme naprej. Gospod nam jih daje, da bi jih uporabili, da ne bi živeli kot ene sirote, ki ne poznajo Gospoda, ampak kot Božji sinovi in Božje hčere, obdaljeni z vsemi mogočimi darovi. In to nam hoče govoriti tudi današnje praznovanje. Gospod nam prihaja na poti z vso svojo besedo. Dragi birmanci, mogoče ste danes polni veselja, hkrati pa čutite tudi svojo krhkost in včasih morda kakšen strah, kako bo vse v prihodnje. Pa ne mislim samo te razmere zaradi koronavirusa, ampak vse, življenjske odločitve in izbire, kaj vse je še pred vami v življenju. Ampak gledajte, če se opremo na Gospoda, na njegove darove, nam bo uspelo, ker je Gospod z nami. Kot je bil za apostoli, ki so bili tudi krhki, čeprav mogočni možje, ki so bili ob Jezusovem klicu zelo navdušeni nad tem, da so šli za Jezusom, zapustili so vse in šli za njih. Potem pa se je pokazalo, da so bili včasih prav prestrašeni. Pomislimo na Petra, ki ga je Jezus celo ob izpovedi vere označil kot skalo. Pa je potem, ko so šli v Jeruzalem, bal in rekel Jezus, to pa se ne sme zgoditi, ne sme še Jeruzalem, kjer bo trpljenje. Ko je bil Jezus izdan pred Pilatom, ga je zatajil. In potem se je oddalil ploč, kot vsi ostali apostoli. Prej so tako zatrjevali, da bodo z Jezusom, ker so poslušali njegove besede in pridige, navdušeni nad njim, da bi šla preizkušnja, so ga zapustili. Samo Janez se je stal podbližen. In potem, ko je ostal od mrtvih Jezus, glede, so bili negotovi. Dragi birmanci, čeprav se čutite krhki ali pa nemočni, morda prestrašeni, nič hudega. Sedaj vas Gospod obdaruje s Svetim Duhom, s tako močjo kot apostole, da boste tudi vi postali apostoli našega časa. Mogoče se mi, dragi brati in sestre, posebej birmanci, ki ste bili v otroštvu krščani, kot mali otroci, sedaj birmani, postavljeni v življenje in recimo, da ste to delavci, tisti poklicani po prvi uri in povabljeni, da ste z Gospodarjem skozi ves dan. Kakšen privilegij ima takšen človek? In to je en velik privilegij. Biti z Gospodom. Vedno znova imeti na razpolago te privilegije kristjana. Z Bogom biti, poslušati njegovo besedo in biti v skupnosti cerkve. Tisti, ki so bili poklicani kasneje, tudi to, za vsakega je mesto v cerkvi. Tudi, če se kasneje odloči, kot odrasel dostopi v krst ali prejme zakramente, ali celo mogoče kdo na bolniški ali smrtni posteli. Glejte, tudi za te ima Gospod svojo besedo in svoje plačilo. To pomeni življenje tistega dne, plača za tisti dan. In tega si pravzaprav želimo, kot sem rekel ob nedelji svetniških kandidatov, da bi bili mi vsi
enkrat srečni v nebesih. Ne samo nekaj let tukaj na zemlji, ampak vso večnost. Zato pravi. Sedaj pa vabim, da ostanete samo birmanci. Drage birmanke in birmanci, s prejemom zakramenta svete Birme postajate odrasli kristijani. Saj v dobi odraščanja potrjujete svojo krščansko vero in pripadnost Jezusu Kristusu v katoliški cerkvi. To vero ste enkrat v življenju že spovedali pri svetem krstu. Toda takrat se je pravzaprav na mesto vas skupnost cerkvi spovedali vaši starši in botri. Sedaj pa jo vi sami in osebno ponovno izpovejte in potrdite. Zato vas vprašam. Se odpoveste hudemu duhu, njegovim delom in njegovim zapeljevanju? Verujete v Boga Očeta Vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje? Verujete v Jezusa Hristusa, njegovega edinega Sina, našega Gospoda, ki je bil rojen iz device Marije, umrl in bil grob položen, ostal od mrtvih in je sedaj v Božji slavi? Verujete v Svetega Duha, Gospoda, ki oživlja in ki ga boste danes, kakor apostoli, na bimbošnji dan, na poseben način prejeli. Verujete v Sveto katoliško cerkev, občinstvo svetnikov, odpuščanje grehov, naše ustajenje in večno življenje. To je naša vera, to je vera cerkve. To ponosno izpovedujemo Jezusu Kristusu, našem Gospodu. Ki naj jih potrdi z obiljem svojih darov in jih po svojem naziljenju naredi še bolj podobne Božjemu Sinu Jezusu Kristusu. Vsemogočni Bog, Oče našega Gospoda Jezusa Kristusa, te svoje služabnike si pri krstu prerodil iz vode in Svetega Duha in jih rešil greha. Pošli jim Svetega Duha tolažnika, podeli jim duha modrosti in umnosti, duha sveta in moči, duha vednosti in pobožnosti, napolni z duhom Božjega strahu, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Zdaj pa ste povabljeni, da pristopite za zakonjenje. Patrik, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. Luka, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. Andraž, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. Ožbaj, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. Pija, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. Jakob, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. Larisa, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Amen. Mir s teboj. Iva, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Amen. Mir s teboj. Maša, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. Zoja, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Amen. Mir s teboj. Jaš, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Amen. Mir s teboj. In s tvojim duhom. Aljaš, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. In s tvojim duhom. Tim, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. In s tvojim duhom. Barbara, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Amen. Mir s teboj. In s tvojim duhom. Matej, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. Janas, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. In s tvojim duhom. Jan, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. In s tvojim duhom. Aleksander, prej mi potrditev dar Svetega Duha. Amen.
Мир с тобой. Ива. Ива, дай ми потвърдител дар Святого Духа. Мир с тобой. Енеи. Енеи, дай ми потвърдител дар Святого Духа. Амен. Мир с тобой. И с твоим духом. Амадей. Амадей, дай ми потвърдител дар Святого Духа. Амен. Мир с тобой. И с твоим духом. Рок. Рок, дай ми потвърдител дар Святого Духа. Амен. Мир с тобой. Ленард. Ленард, дай ми потвърдител дар Святого Духа. Амен. Мир с тобой. И с твоим духом. Симон. Симон, дай ми потвърдител дар Святого Духа. Амен. Мир с тобой. Хана. Хана, дай ми потвърдител дар Святого Духа. Амен. Мир с тобой. И с твоим духом. Май. Май, дай ми потвърдител дар Святого Духа. Амен. Мир с тобой. И с твоим духом. Катарина, дай ми потвърдител дар Святого Духа. Амен. Мир с тобой. И с твоим духом. Matic. Matic, daj mi potvrditev dar Svetega Duha. Amen. Mir s teboj. Neža. Neža, daj mi potvrditev dar Svetega Duha. Amen. Mir s teboj. Vita. Vita, daj mi potvrditev dar Svetega Duha. Mir s teboj. David. David, prej mi potvrditev dar Svetega Duha. Amen. Mir s teboj. Jaka. Jaka, prej mi potvrditev dar Svetega Duha. Amen. Mir s teboj. Nina. Nila, prej mi potvrditev dar Svetega Duha. Amen. Mir s teboj. S tvojim duhom. Jan. Jan, prej mi potvrditev dar Svetega Duha. Amen. Mir s teboj. Духом. Ева. Ева, прай ми потвърдител дар Святого Духа. Амен. Мир с тобой. Birmance z besedo in dejanji nenehno spodbujati k odgovornemu in svetemu življenju. Za sveto Božjo cerkev skupaj z našim papežem Frančiškom in našimi škofi. Naj se v svetem duhu zbrana vodilnost vere in ljubezni razširja ter raste do Gospodovega prihoda. Za vesolni svet naj bodo vsi ljudje, ki imajo skupnega stvarnika in očeta, med seboj bratje in sestre, brez razlik med rasami in narodi, naj vsi iskreno iščejo Božje kraljestvo, ki je mir in veselje v svetem duhu. Prosimo, da uslišime.
za nas, člane župnijskega občestva, daj nam Gospod svojo pomoč in varstvo, da bo med nami živela strpnost, medsebojna solidarnost in krščanska sprava. Prosimo, da razsliši nas. Jezus, dobri pastir, ti vodiš svoje ljudstvo. Pokliči med nami fante in dekleta v duhovne poklice, da bo po njihovem življenju tvoja navzočnost med nami očitnejša in te bomo še slovesneje slavili. Prosimo, da razsliši nas. Za vse naše dragi radne duhovnike, starše, sorodnike, poslotnike in prijatelje. Povrni jim Gospod za vsako njihovo dobro delo, z veseljem odrešenih v nebesih. Prosimo, da razsliši nas. Ja, biro svojih očetov in mater in na njo krvno izročila kasnejšim dodavam. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Deležnico njegovega odrešenja, s katerim nam je zaslužil Svetega Duha, po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Gospod z vami in s svojim duhom, višku srca in nam je pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Spodobi se in pravične. Res je spodobi nepravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo, Gospod sveti Oče, vsemogočni večni Bog. V vsakem času vedno deli svoje darove in na čudovite načine vodiš krmilo svoje cerkve. Z močjo svetega duha jo vedno podpiraš, da ti ostaja zmeraj zvesta, se v težavah zateka k tebi, v dnevih veselja pa ti poje hvala po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Zato te združeni z angelskimi zbori hvalimo in veselo pričamo. Zato te zbrani na prvi dan v tednu, ko je Kristus stal od mrtvih, prosimo, posveti po svojem duhu te darove,
da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno utrpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pite iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov, to delajte v moj spomin. Nossa vida. Kristusove smrti in stajenja, darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja, zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas sveti duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu. Spopolni jo v ljubezni, skupaj z našim papežem Frančiškom, našim nadškofom Stanislavom, obema pomožnima škofoma in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se teh, ki si jih prerodil pri krstu in potrdil pri birmi z darom Svetega Duha. Dobrotno ohrani v njih svojo milost. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali upano vstajeni. In vseh ljudi, ki so umrli tvoje milosti in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vse, da v večnem življenju, skupaj z Božjo Materjo Devico Marijo, njenim ženinom svetim Jožefom, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili o tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. O Kristusu s Kristusom in Kristusom, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občinstvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse vike vekov. Amen. Kot posnovljeni Božji otroci, skupaj molimo, kako nas je naučil Gospod Jezus Kristus. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kako v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne operi nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče. Podari nam mir v naših dneh. Usmireno pomaga, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Krista.
Hristusa. Gospod Jezus Kristus, postal si svetega duha, ki svetu prinaša ljubezen in mir. Ne gre na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi v mir in javari popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir, bodi vedno z vami. In vstaj. Thank you.
Molimo, dobri Oče, spremljaj še naprej svojim blagoslovom vse, ki si jih mazilil svetim duhom in nahranil z zakramentom svojega Sina, naj zmagajo vsako nasprotovanje, svetim življenjem naj bodo veselje cerkvi, svojimi deli, svojo ljubeznijo, naj podpirajo njeno rast v svetu, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Pravijo, prve ne pozabiš nikoli. Ne? Evo, mislim, da z tole našo firmo se bomo vsi v dobrem spominu spominjali, kljub vsem prijepom, ki so. Zato se najprej zahvaljujem gospodom škofu, da je prišel v našo župnijo in podelil mladim zakrament svete birme. Zahvaljujem se tudi mojemu pomočniku Ivanu, vedno z veseljem pomaga, kadarkoli je potrebno, in tudi gospodu tajniku, ki danes je pomagal pri slovesnosti. Zahvaljujem se tudi vsem birmancem in staršem, ki ste že včeraj in prejšnje dni obiskovali devetdnevnico in tudi pomagali pri pripravi tega lepega prostora. Hvala vam za vse ure vašega truda in kot sem opazil, bo kar dobra generacija. Smo lahko ponosni, župnija lahko ponosna na vas. Zahvaljujem se tudi vsem mojim sodelavcem pri organizaciji te slovesnosti, prostovoljnemu gasilskemu društvu Prevoje za varovanje občini Lukovica za tale šotor in prostor in pomoč pri organizaciji našemu pevskemu zboru. Oni imajo kar naporen vikend, ne? Včeraj so pel na poroki, danes tukaj, da čestitam. Hvala tudi Petri za vse organizacijske vaje in pomoč pri slovesnosti. Zahvaljujem se tudi našim ministrantom, mladim za angažiranost, da so postavili odr, okrasili lepo naš šotor in bojo tudi pomagali potem pri pospravljenju, ne? Tako Lena Džekim. Zahvaljujem se tudi gospe Jani Dolinšek za lepo okrasitev. Spoštovani gospod škof, v imenu župnijske skupnosti, staršev in botrov, posebno pa še današnjih birmancev, se vam iz srca zahvaljujem, ker ste prišli med nas v trenutku velikega pričakovanja. Birmancev ste omogočili, da jih je svojimi darovi posvetil Sveti Duh. Po svetem zakramentu so postali Kristusove priče, poznanjevalci njegovega trpljenja in ustajenja. Z tega mesta so mi povedali, da vam obljubljajo, da se bodo v svojem življenju še naprej trudili iskati pravi smisel, da se bodo v svojih delih trudili razodevati pripadnost Bogu in dajati dober zgled svojim sovrstnikom. Vam, gospod birmovalec, po imenu vseh navzočih želim, da vas vse mogočni gospod ohrani zdravega in krepkega, da bi lahko še naprej izvrševali svoje poslanstvo. Naj vam ta današnja slovesnost ostane v srcu kot lep spomin na letošnje brdske birmance. Hvala vam. V imenu vseh birmancev, staršev in botrov in župnijske skupnosti bi se vam rada iskreno zahvalila za vse vaše delo in trud, ki ste ga podpržljivo in vedno dobrovoljno vložili, da ste naše otroke pripravili na zakrament svete birme. S prejetim zakramentom pristopajo stopnico novih poti, ki jih vodi v odraslega kristijana. Z molitvijo in Božjo pomočjo prosimo, da bi jih angel varuh spremljal na njihovih začrtanih poteh. Dragi gospod župnik, starši smo vam iz srca hvaležni, ker ste dobrega storili za naše otroke
in se jim s svojim pravim pristopom zelo približali. Zahvala na tem mestu gre tudi gospodu Andreju Svetetu, gospodu Pavlu Okolišu, gospodu Vladu Jaksetiču, vsem katehistinjam in vsem, ki ste v času verouka karkoli sodelovali ali danes prispevali k svečanemu obredu. Menimo vsi, da vam z Božjo pomočjo je uspelo, da so birmanci dokaj zrelo doumeli, vero še bolj zljubili in jo danes zakramentom Birme radostno utrdili. Še enkrat hvala vam in Bog vam povrni. Tudi župnija je pripravila spominska darila za naše birmance. V darila smo vključili, kar sam menim, da je obvezni pribor za vsakega kristjana. To je molitveni krožni venec in blagoslovljena voda. Želim vam res, da bi te stvari ne ostale zapakirane, ampak da bi jih po življenju čim več uporabili. Poprosim gospoda škofa, da jih blagoslovi. Molimo, vsemogočni Bog, telo in dušo smo prejeli od Tebe, ki si začetnik in vir svega življenja. Prosimo Te, blagoslovi to vodo, ki jo zaupanjem, ki jo bomo zaupanjem uporabljali kot znamenje naše ponižne prošnje za odpuščanje grehov. Po Tvoji dobroti naj nas vari vsakršnega zla in napada sovražnika in daj, da nam bodo vedno dotekali studenci žive vode za večno življenje. Tako bomo s čistim srcem prihajali k Tebi in nas boš varno vodil mimo nevarnosti za dušo in telo. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Še blagoslov krožnega venca. Molimo. Hvalen Gospod vir, začetek vsakega blagoslova. Veseli se iskreni globoke vdanosti svojih vernih. Prosimo Te, blagoslovi te molitvenike in rožne vence. In daj, da bodo vsi, ki bodo molitvenike in rožne vence uporabljali, da bi svoje življenje upodobili po Tvojem Sinu Jezusu Kristusu, ki živi in kraljuje vekomaj. Amen. Ob koncu te svete birme bi se tudi sam rad zahvalil za zahvalne besede, za vaš dar, za pošalo, hkrati pa tudi za vse sodelovanje in tako lepo pripravljeno slovesnost. Pridružujem se vsem zahvalam, ki so bile izrečene že strani staršev in tudi strani gospoda župnika, da ste tako lepo pripravili to ta šotor, danes, ko je potrebno se biti pozoren na distanco, na vse te ukrepe, ste tako lepo to izpeljali. Bog vam povrni. Ob tem bi se pa rad zahvalil ne samo vam, ki ste to pripravili do za danes, ampak vsem župnijskim sodelavcem, ki, ja, bi rekel, kot je današnji evangelij, od jutranjih ur, se pravi, skozi ves dan, skozi vse cerkveno leto, skozi vse dneve spremljate župnijsko življenje in sodelujete. Najprej hvala tebi, gospod župnik Bernard, v svojem imenu tudi to izrekam, pa tudi v imenu gospoda nadškofa in ljubljanske nadškofije, da si tako močno vstopil v življenje te župnije in postal dobri pastir. Hvala za vse pobude in tvojo ljubezen za ljudi in za gospoda, da lahko tebi sledijo in poslušajo Božjo besedo. Hvala tudi gospodu Ivanu Polštarju, župniku iz Vrhpolja, ki je že dolga leta tukaj pomaga na Brdu in potem tudi na Zlatem polju. Hvala, da prihajaš, imaš svojo župnijo, pa kljub temu ljudje tvojega srca tudi tukaj. Bog ti povrni. Hvala tudi vsem župnijskim sodelavcem, slišali smo že za vas, za pevce, se vam se tako lepo prepevali, potem katehetom, katehistinjam, skupinam, ki ste vodili birmance,
raznim župnijskemu pastoralnemu svetu, Caritas, in ključarjem, mižnarjem, da ne bi koga pozabil, vsem, ki tukaj sodelujete. Naj vas Gospod blagoslavlja, obenem pa že zadnjič, ko sem na srečen rekel, gledajte, vsak, ki karkoli stori z župnijom, z svoje sožupljane, dela to na odgovor, kot odgovor na Božji klic. Ne zato, ker bi ga župnik prosil, ne zato, ker zunanje razmere tako narekujejo, ampak ker vas Bog pokliče, da sodeluješ. In ko sodeluješ, si potem odgovoril Bogu. In to je še veliko več, kot da bi odgovoril samo na potrebe ljudi. Bog vam povrni in hkrati naj Gospod pomnoži te darove, ki ste jih danes birmanci prejeli, jih niste prejeli samo za sebe, ampak za vso župnijo, za vaše družine, pa tudi za vas narod in vse človeštvo. Naj bodo ti darovi res rodovitni, naj se pomnožujejo. Zdaj pa odprimo srce za Božje blagoslove. Gospod za vami, blagoslaj vas se mogočni Bog Oče, prerodil vas je pri krstu z vode in svetega duha in vas naredil za svoje otroke, naj vas v svoje očetovske ljubezni varuje. Amen. Blagoslaj vas edinorojeni Božji Sin, obljubuje, da bo Duh resnice ostal v cerkvi, naj vas svoje moče utrjuje v pravi veri. Amen. Blagoslaj vas Sveti Duh, prižgali v srcih učencev ogenj ljubezni, naj vas združuje v eno in varno pripelje veselje Božjega kraljestva. Amen. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen.